da snemamo. In tudi, kad sem prvič videl film, sem odkril, ne sam, da sem odkril nekaj novega v publiki, da sem odkril nekaj zgodovine, ki sem jo pozabil. Odkril sem tudi sebe na čist drug način in sem se začudil, a sem to jaz. Ok, včasem, to je ena plat, ampak jaz imam še nek 7 plati. Odlično, hvala, da sem se ne odkril, če ti bi se prijel, to je gledal.